Merjenje venskega pretoka s spletizmografom. Meritve venskega pretoka izvajamo v izbranih lekarnah in specializiranih prodajalnah po vsej Sloveniji. Pomembno je, da pridete na meritve primerno oblečeni. Oblačila naj bodo ohlapna, saj pred meritvijo noge pregledamo od gležnjev do kolen. Noge so med meritvijo bose, zato obujte le navadne nogavice, ki jih lahko pred meritvijo enostavno sezujete. Hlačne nogavice niso primerne. Preden izvedemo meritev, noge pregledamo in osebi zastavimo nekaj vprašanj s pomočjo katerih poskušamo ugotoviti dejavnike tveganja za to obolenje. Ali ima kateri od staršev težave z venami? Ali vas noge pogosto bolijo? Imate občutek težkih napetih nog? Ali ste telesno aktivni? S kakšnim športom se ukvarjate? Na notranjo stran goleni na vsako nogo pritrdimo optično IR sondo. S pomočjo svetlobnega žarka zaznava hitrost in obseg polnjenja venskega ožilja. Svetloba se odbija od krvnih telesc in to se na monitorju zriše v obliki grafične krivulje. Če se pokažejo motnje vračanja krvi, se krivulja temu primerno močno spremeni. Povratni tok refluks na primer se pokaže s krivuljo, ki strmo pada. Spletizmograf izmeri dva parametra. Čas polnitve venskega ožilja v sekundah, daljši kot je, bolje delujejo naše venske zaklopke in manjši je gravitacijski pritisk na področje gležnjev. In črpalno sposobnost venskega ožilja v nogah, višjo vrednost pomeni boljšo sposobnost mišične črpalke. Takoj, ko prenehamo z osmimi gibalnimi vajami, ki jih izvajamo med meritvami, se kri vrne v nogo, tudi v območje gležnja. Program o merilni enoti preračuna oba parametra ter natisne rezultate meritve. Meritve v večmesečnem razmahu lahko pokažejo, kako uspešna je posamezna terapija oziroma preventivna aktivnost. Seveda, izmerjene vrednosti niso vedno absolutne. Včasih so rezultati meritev v normalnih vrednostih, pa vendar oseba čuti težave in obratno. Tedaj poskušamo skozi pogovor poiskati stične točke z izmerjenimi vrednostmi oziroma sporočanjem bolnika, kadar parametri ne izkazujejo povedanega. Vsak prejme tudi mali vodnik za zdrave vene, kjer je zbranih veliko informacij o bolezni, bolezenskih znakih, preventivnih ukrepih in zdravljenju. Bralcem je na voljo tudi vprašalnik, s pomočjo katerega lahko ugotovi zdravstveno stanje svojih ven. Vedno upoštevamo dejavnike tveganja, kot so spol, dednost, starost, telesna aktivnost, poklic, kajenje in druge. Pri meritvah smo pozorni tudi na simptome, občutek teže v nogah, bolečine, srbenje, napetost v mečih in krči v nogah in znake, krčne žile, otekle noge, površinske vene. Meritve potekajo po predhodnem dogovoru in v sodelovanju z izbranimi lekarnami ter specializiranimi prodajalnami. Razpored meritev po Sloveniji je mesečno objavljen tudi na spletni strani www.farmedica.si. Strošek meritve je 1 evro. Meritve so informativne narave, z njimi zato ne moremo postaviti diagnoze in ne nadomeščajo obiska pri zdravniku.